Lepo pozdravljeni. Priložnosti, potencijali in izzivi sodobne industrije ter trajnostnega gospodarstva so bili v središču pozornosti na že 7. mednarodni konferenci o razvoju industrijskega inženiringa, ki jo je nedavno v termah Šmarješke Toplice ob pomoči donatorjev pripravila Novomeška fakulteta za industrijski inženiring. Srečanja so se udeležili številni strokovnjaki iz Slovenije in tujine, gospodarstva ter visokošolskih zavodov, univerz in inštitutov. Tokrat dvodnevna mednarodna konferenca, ki je od leta 2016 pripravila Novomeška fakulteta za industrijski inženiring, je po dveh virtualnih različicah v lokalno okolje vnovič prinesla priložnost za neposredno izmenjavo aktualnih znanj in dognanj med akademsko sfero, javnim sektorjem in gospodarstvom. To omogoča fakulteti aktualno posodabljanje študijskih programov na eni strani, na drugi strani pa omogoča izmenjavo in prenos znanja raziskovalcem, kajti na konferenci so prisotni raziskovalci z celotnega sveta. Prvi dan konference so se usredinili na koncept krožnega gospodarstva in priložnosti, ki jih poraja razvoj krožnega javnega naročanja. Področje krožnega gospodarstva je eden izmed temeljnih stebrov za sonaraven razvoj družbe. Mi na Fakulteti za industrijski inženiring temu posvečamo posebno pozornost, tako z vključitvijo v aktualne projekte, kakor z predmetnim znanstveno-raziskovalnim delom na tem področju. Inženirska znanja, implementirana v konkretne rešitve in izdelke, namreč so in bodo eden ključnih elementov v široki pahljači nujnih in brezpogojnih prizadevanj za blaženje podnebnih sprememb ter prilagajanja nanje. Le tako bomo dosegli cilje, kar se tiče izpustov, kakor tudi druge cilje, ki se tičejo drugih tokov na tem planetu, kajti ta planet se trenutno izkorišča z približno 1,7-kratnikom zmožnosti obnove in ljudje s tem puščamo neizmeren pečat, kar pa vidimo, da ni ravno najbolje. Koncept krožnega gospodarstva tako postaja neizogiben del domala kopernikanskega obrata v trajnostno paradigmo razvoja, brez katere prihodni rodovi ne bodo imeli obetavnega okolja za delo in življenje. Prihodnost vsekakor bo krožna, bo morala biti krožna, tako da to ni nekaj, kar naj bi ostalo samo zapisano na papirju, temveč bi morali začeti to tudi udejanjiti. Zagotovo, brez tega pač ne bo, če ćemo ohraniti naravo pa resurse za naslednje generacije, je to edina pot. Za učinkovit prehod v krožno prihodnost sta po prepričanju predsednika programskega odbora konference nujna predvsem povezovanje vseh deležnikov v javnem in gospodarskem sektorju ter njihovo razumevanje pomena in vloge v novem modelu gospodarske rasti. Kje in na kakšen način se lahko tukaj pojavijo? Ali kot ponudniki določenih storitev, izdelkov ali pa graden tudi, ali pa potem tudi uporabniki tovrstnih izdelkov in da spodbujajo vsak svojega vidika, na kakšen način bi se to lahko proizvedlo in seveda potem tudi uporabilo in na koncu življenjskega cikla tudi razgradilo, ponovno obdelalo in dalo ta material ali pa izdelek v ponovno uporabo, v ponovni krog. Krožne snovne tokove v lokalnem okolju z bistveno manjšim ogličnim odtisom in vznik dobrih praks na področju krožnega javnega naročanja želijo spodbuditi tudi s projektom Novi krog, katerega pobudnica in nosilka je Novomeška občina. Se pravi, da detektiramo tako snovi, materiale, ki jih lahko spravimo v ponovni krog, da detektiramo podjetja, ki se s tem že ukvarjajo ali pa imajo potencial oziroma željo, da se s tem ukvarjajo in na drugi strani tudi javne zavode, ki bi bili uporabniki tovrstnih storitev in pa izdelkov. Če želimo v prihodnosti dobro živeti, in to je naša vizija, zagotoviti občankam in občanom mestne občine Novo mesto, tudi v prihodnosti v naslednjih desetletjih, kakovostno življenje v zdravem življenjskem okolju, potem se moramo tudi navaditi v bistvu in sprejeti v bistvu te krožne koncepte in kot smo ugotovili, je krožno gospodarstvo torej en pomemben dejavnik v bistvu na tem področju.
Da je razvoj krožnega gospodarstva ključnega pomena za vzdržno prihodnost, se strinja tudi na konferenci sodelujoča predstavnica Norveške univerze. I have a grandchild. I want my granddaughter to live in a good world and I believe circular economy is the best model we have at this time to try to get there. A je pripravljenost na prehod iz zdajšnjega linearnega modela z izkoriščanjem omejenih naravnih virov v krožno gospodarstvo po njenem mnenju še vedno dokaj nizka. We talk a lot about what individuals need to change in their behavior, what companies need to do, but I think local governments have a big role to play in building up the environment, the knowledge, the support to help the whole system change at the same time. We need to start thinking in bigger terms. Prav korenite spremembe, ki bodo zaživele v praksi in posledično manj obremenevali okolje, so eden glavnih ciljev dvoletnega projekta Novi krog, šestčlanskega partnerskega konzorcija. Vse to, kar bomo tukaj raziskovali, bomo s pridom prenašali tudi na generacije študentov, ker vemo, da inženirji so bili vedno poganjalci napredka že v zgodovini in bodo tudi v prihodnosti in so tudi sedaj seveda. In vsa ta znanja kot neka interdisciplinarnost so seveda tudi zelo pomembna za njihovo delo vnaprej. Projekt Novi krog, 100% sofinanciran s sredstvi norveškega finančnega mehanizma, pomeni nadgradnjo nekaterih minulih praks in uspešnih projektov z področja krožnega gospodarstva v novomeški občini. Mislim, da je to ključni transformativni projekt za našo lokalno skupnost, ker bomo iz njega postavili eno strukturo, kako se bo naprej krožno gospodarstvo in predvsem krožno javno naročanje razvijalo v bistvu v našem prostoru. V sklopu projekta upravljene analize kažejo, da v sistemu krožnega javnega naročanja zgolj sodelovanje med naročnikom in ponudnikom ne zadostuje več, temveč je partnerski odnos treba dopolniti s posredniškimi ustanovami. Ki raziskujejo, kje so priložnosti v bistvu in nam pomagajo na tem naročniškem delu in spet na drugi strani pomagajo ponudnikom pri tem, da znajo zasnovati v bistvu produkte, ki odgovarjajo tem našim v bistvu potrebam in pa zahtevam tega zelenega, krožnega, trajnostnega. Posredniško vlogo bo imel v sklopu Novomeškega razvojnega centra zasnovani inovativni center za krožno javno naročanje. Kot stična točka, povezovalna točka in tudi točka, kjer se bojo generirale pravzaprav neke nove ideje za krožna javna naročila, obenem pa, kjer bojo vsi, tako občine, ker tukaj ne gre samo za mestno občino Novo mesto, gre tudi za druge občine, recimo v tem primeru v jugovzhodni Sloveniji, kjer bojo imeli informacijski vir, kako se tega sploh lotiti. V slovenskem prostoru so zelena javna naročila že desetletje uveljavljena praksa. S krožnimi se odpirajo povsem nove možnosti in poti. Zakonodajni okvir v smislu tega, ali lahko javni naročniki naročajo krožno, že obstaja zakon o javnem naročanju, daje dovolj možnosti, se pa seveda soočajo različni naročniki z ovirami. Mislim, da je pa naslednja faza in tudi vloga države, da te ovire odpravlja. Ter z izobraževanjem in strokovno pomočjo v vseh fazah priprave razpisne dokumentacije krepi zmogljivosti in usposobljenost javnih naročnikov, dodaja Cerovšek. Potencijali so izjemni, jaz mislim, da vsak izmed teh 2200 javnih naročnikov je en mozaik v tem prehodu krožnemu gospodarstvu. Primernih področij za razvoj krožnega gospodarstva se dobro zavedajo novomeške komunali, ki bo kot partnerica v projektu Novi krog imela pomembno vlogo pri oblikovanju in konkretizaciji bodočih krožnih snovnih tokov, bodi si tekstila, stekla, plastike, papirja, bodi si lesa. Skratka, želimo ponuditi našim uporabnikom en segment več, da bo to krožno gospodarstvo nekako v praksi bolj zaživelo. Je pa seveda težava tudi potem z plasiranjem teh izdelkov tukaj. Mislimo, da moramo na državnem nivoju to zakonodajo še posodobiti, ker zdaj v tem obdobju se nam je zopet začela nabirati odpadna embalaža. Ker je ta denimo zdaj pretežno namenjena energetski izrabi, so zakonodajne spremembe, ki bi spodbujale in omogočale druge oblike predelave odpadne embalaže, nedvomno zaželjene. Komunala lahko to sama dela.
tega zdaj ne more. Se pravi, komunala mora oddajati schemam, ki jih je določila država in ima tukaj zvezane roke, da karkoli naredi na tem področju. Če so krožni principi delovanja, torej v mnogih primerih še vedno v povojih, pa so na drugi strani v številnih javnih zavodih že sestavni del trajnostne poslovne filozofije. Ponovna uporaba in predelava pohištvene opreme, bistveno manjše količine organskih odpadkov ter ravnanje z izrabljenim tekstilom, ki ga ponudijo v odkup različnim lokalnim delavnicam, so primeri dobrih praks v novomeški splošni bolnišnici. Ja, ta filozofija nam omogoča v prvi vrsti zmanjševanje odpadkov, zmanjševanje stroškov poslovanja, ker do teh rešitev smo prišli, ker smo želeli zmanjšati stroške. Odpadki postajajo tako kot posod drugod zelo velik strošek, zato nam je cilj stalno zmanjševanje odpadkov na takšen ali drugačen način in temu se kar posvečamo, no? Tako da veliko razmišljamo, kako bi še dodatno zmanjšali odpadke. Trajnostnemu konceptu razvoja so zavezani tudi v enem od najbolj prodornih in inovativnih slovenskih podjetij. Seveda, ker trajnostni koncept ali pa trajnostni razvoj v bistvu je v tem obdobju ali pa v modernem obdobju, predvsem v avtomobilski industriji, gonilo samega razvoja. In danes vidimo, da se večina tudi avtomobilskih proizvajalcev usmerja avtomatsko v to smer. Se pravi, nisi več konkurenčen, če nisi trajnostno naravnan in če samo podjetje nima upeljano nekih trajnostnih razvojnih procesov že znotraj podjetja. Trajnostna naravnanost v poslovnih procesih, ki je že dolgo navzoča, v najboljših podjetjih tako pravzaprav postaja imperativ. Podjetja bodo uspešna v prihodnosti edino, če bodo v vseh svojih procesih delovanja upoštevala trajnostne vidike. Od zasnove in razvoja izdelka do proizvodne nabave in prodaje in seveda sodelovanja z okoljem, v katerem sodelujejo. Edino taka podjetja bodo v prihodnosti lahko uspešna. Prav trajnostni vidik industrijskega inženiringa je bil številnimi kakovostnimi prispevki raziskovalcev iz ustanov znanja ter razvojnikov iz različnih podjetij v središču pozornosti drugega dne mednarodne konference v Šmarjeških Toplicah. O trajnostnem razvoju ogromno govorimo, razmišljamo in tudi delamo. Kljub vsemu inženjeri prihajamo do sklepa, da bo potrebno pri rešitvah za prihodnost tudi uveljaviti inženirske rešitve. Zato je pomembno poglobljeno znanje na področju inženiringa, hkrati pa ves čas imeti v pogledu to, da se vidijo tudi možne aplikacije, ki jih znamo razviti in tudi narediti v Sloveniji, v tem okolju. Sodelovanje med znanstveno raziskovalno sfero in gospodarstvom je vse skozi eden ključnih elementov tudi v filozofiji Finija. Dober primer njenega udejanjanja v praksi s poudarjeno sonaravno noto je sistem izkoriščanja sončne in geotermalne energije za hlajenje in ogrevanje medpodjetniškega izobraževalnega centra v Novi Gorici. Ki je plod dolenjskega znanja, znanja raziskovalcev na fakulteti, znanja posameznikov iz podjetja Dulc. In tako smo uspeli že pred skoraj 10 leti narediti prvo skoraj nič energijsko stavbo v Sloveniji, ki je verjetno še danes najboljši primer dobre prakse skoraj nič energijskih stavb v Sloveniji in tudi širše. Slovensko inženirsko znanje pa je tesno vpeto tudi v eno najhitreje rastočih in razvojno naravnanih panog e-mobilnost, zaradi katere je po mnenju predavatelja na Finiju Andreja Pečjaka celotna avtomobilska industrija pred revolucionarnimi spremembami. Mi smo pred na taki točki, kot je bila avtomobilska industrija takrat, ko se je pojavil Henry Ford. In ne smemo dovolj, da bi ta Henry Ford bila samo firma Tesla, tudi mi z Evropa mora stopati zraven in postati del tega. V podjetju Metron z nekaj več kot 200 zaposlenimi, ki je s polnilnimi kabli in prenosnimi polnilnimi postajami, navzoče po vsem svetu, so namreč že, medtem ko bi Evropa po prepričanju Pečjaka razvojne priložnosti morala izkoristiti predvsem s cenovno dostopnim električnim avtomobilom.
z dovolj velikim dometom, ki ima tudi, ki je dovolj digitaliziran, da je zmožen vehicle to grid ali pa vehicle to load, se pravi, da je zmožen energijo tudi vračati. Tak avto mora Evropa spraviti ven in v masovno proizvodno, predno to naredijo Kitajci ali pa Američani ali pa Korejci. Področje e-mobilnosti je oziroma bo sicer le del mnogo obsežnejše zelenega energetskega prehoda, ki ga je treba po besedah pionirja elektromobilnosti v Sloveniji razumeti kot priložnost. Energetska tranzicija je nujna za to, da ublažimo ostale krize. Od političnih kriz, energetskih kriz, finančnih kriz, pač vse skupaj se začne in konča delno tudi pri energetski krizi in energetski tranziciji, v katero moramo iti. Za zeleni energetski prehod, ki je torej pogoj za vse druge družbene in ekonomske spremembe, pa je ključnega pomena predvsem inovativna inženirska delovna sila. Zato rabimo inovativno okolje, rabimo ustanove, ki izobražujejo inovativne ljudi, rabimo inženirje, inovativne inženirje. Manj birokratov, več inženirjev, bi jaz rekel. Da se to razmerje iz 10 birokratov proti enemu inženirju spremeniva obratno, 10 inženirjev na enega birokrata. Le tako bomo v Evropi lahko zapolnili vrzel na inženirskem področju, je prepričan Pečjak. Mi smo približno 5 let v zaostanku, ampak to je vse možno nadoknaditi. Tipičen primer je avtomobilska industrija, zaostaja 5 let za Teslo, ampak to je vse možno dohiteti, če se vzamemo skupaj. Ker ljudi, ki so pa inovativni, izobraženi, imamo pa dovolj, samo nismo jim dali glasu. Naga razvoj s številnimi spremembami, konkurenčnimi izzivi in nenazadnje prehod v trajnostni model, zlasti v tehnoloških in industrijskih panogah, botruje v velikemu povpraševanju po izobraženem inženirskem kadru. Izrazitim potrebam v gospodarstvu se z neprestanim prilagajanjem študijskih programov trudijo zadostiti tudi na Finiju. Fakulteta za industrijski inženiring, ki je bila ustanovljena leta 2009, ravno zaradi potrebe gospodarstva, predvsem lokalnega okolja, avtomobilske industrije, da začnemo delati na tem prenosu znanja in pa izobraževati zelo visoko sposoben kader, ki ga naša industrija potrebuje. Mi iskreno verjamemo, da naši diplomanti dejansko predstavljajo gospodarski potencial za vsakogar, ki jih zaposli. Študij na Finiju je doslej končalo več kot 220 diplomantov. Prednost naše fakultete je tudi ta, da izobražuje zelo zaposljiv kader, oziroma večina ali skoraj vsi naši študentje so tudi zaposleni. Diplomanti Finija namreč na sodoben trg dela vstopajo širokim diapazonom teoretičnih in praktičnih znanj, tudi po zaslugi mednarodnih konferenc v razvoju industrijskega inženiringa. Je to zgodba o uspehu, ker število prispevkov vsako leto narašča, torej smo v nekem lokalnem oziroma slovenskem nivoju prepoznani kot fakulteta, ki naredi v bistvu dobro promocijo industrijskemu inženiringu. Ta konferenca je po zdaj 2 letih, ko zopet lahko normalno smo postavili konferenco v živo, dober dokaz, kako so nujne in potrebne tovrstna srečanja, da se izmenjajo dobre prakse, da si izmenjamo znanja in da morda tudi zastavimo neke nove ideje, projekte in tudi posle za prihodnost. Na Novomeški fakulteti za industrijski inženiring so sicer že zazrti k načrtovanju 8. mednarodne konference, ki jo nameravajo vnovič posvetiti priložnostim, potencialom in izzivom industrijskega inženiringa. V naslednji zgodbi pa o častitljivem jubileju. Društvo strojnih inženirjev in tehnikov Novo mesto je bilo ustanovljeno 20. maja leta 1982. Njegovo osnovno poslanstvo je združevati strokovnjake z področja strojništva in z njim povezanih strok, da bi z organiziranim delom uspešneje reševali strokovna vprašanja. Na ta način prispevajo k razvoju stroke in proizvodnih sil ter uveljavljanju inovacij in širjenju znanja.
Člani društva so pred dnevi obeležili okrogli jubilej, 40-letnico delovanja. Prek 150 članov, v najboljših časih jih je bilo več kot 360, si prizadeva za dvig ugleda poklica in strojništva kot stroke. V začetku je bilo izobraževanje tisto, ki nas je združevalo in tudi dalo nov zagon in tudi financiranje. Tako da smo preko raznih seminarjev, tudi predavanj in podobno delovali tako v podjetjih kot tudi preko društva. Potem pa so, ko so pa podjetja začela tudi za svojimi izobraževanji, je naše delovanje prešlo predvsem na strokovne ekskurzije in občasna predavanja. V spredju njihovega delovanja so štiri ključna področja. Prvo področje je pomembno, izobraževanje naših članov, mladih članov. Drugo področje, strokovne ekskurzije doma in v tujini. Tretje področje so potem družabna in pa strokovna srečanja in pa četrto področje nekje delo v sekcijah. Seveda smo vsi zaposleni v gospodarstvu ali pa v izobraževanju in vsak lahko na svojem delovnem mestu da svoj prispevek tako delodajalcu kot gospodarstvu nasploh. Sodelujemo pa seveda tudi z drugimi izobraževalnimi inštitucijami in pa gospodarsko zbornico in podobno. Če pogledamo zadnje obdobje, rečemo leto 2021, ki je izjemno zahtevno že zaradi COVID-a, gospodarske družbe naše regije so ustvarile 6,1 milijarde evrov prihodkov, ustvarile 481 milijonov neto čistega dobička. Imamo največjo dodano vrednost na zaposlenega v Sloveniji, skoraj 64 tisoč evrov. To so rezultati, ki so plod tudi vašega uspešnega dela skozi to 40-letno obdobje. Brez avtomatizacije, robotizacije, tudi digitalizacije, tega napredka v tej regiji ne bi bilo. Delo društva je pohvalil tudi predsednik Zveze strojnih inženirjev. Večina nas ima več kot 40 let. Tako, da bom rekel, da je Novo mesto, skozi to zgodbo, da predstavlja središče Dolenjske Bele krajine, nekaj pomembnega. Zakaj je pomembno? V teh 40 letih je Novo mesto v Sloveniji močno zrastlo. Kar zadeva izobraževanja in predavanja, izpostavljajo različne teme, pojasnjujejo v društvu. Od na primer maziv, goriv, termotehnike, 3D tehnologije tiskanja in 3D tiskanja in tako naprej. Strokovne ekskurzije menim, da so še najpomembnejše, kajti to izvajamo že 32 let od leta 1988. Vsako leto priredimo najmanj eno ekskurzijo v tujino, v eno do dve podjetje v tujini in pa eno do dve strokovne ekskurzije v Sloveniji. Te dajejo članom v pogled v delovanje drugih tovarn v Evropi. Posebno v poznih 90-ih letih je bilo to še posebno pomembno, ker tehnologija pri nas ni bila tako razvita in smo potem videli, kako naši člani so videli, da se nimamo kaj sramovati, da znamo tudi mi narediti marsikatero dobro zadevo. Sicer pa so v preteklosti prirejali tudi strojniške plese. Danes se družijo na drugačne načine. Dejavni so prav tako v sekcijah. Tukaj imamo razne sekcije za motorje in vozila, za tehnologijo, varilna sekcija, robotizacija in avtomatizacija in prav tako se tukaj v teh sekcijah delujejo naši člani in ne samo izobražujejo, ampak tudi izobražujemo druge člane. Čeprav svoje vrste težje pridobivajo nove člane kot nekoč, znanje namreč ti lahko pridobivajo tudi drugače, pa se še vedno trudijo, da se jim pridružijo takoj po študiju. Poklici na področju strojništva so sicer cenjeni, meni kapetan, a je žal strojnikov vse manj. Oziroma cenjen, finančno je podcenjen, po trebe po kadrih so pa ogromne, vendar ker je finančno podcenjen,
kadri bežijo iz osnovnega poklica v druge poklice, v vodstvene strukture, kajti strojniki imajo tako široko znanje, da se lahko hitro vklopijo tudi na druga področja. V društvu upajo, da bo delo v strojništvu v prihodnje vrednoteno, kot si zasluži. Toliko smo zbrali v predzadnji vdaji, smo dobri gospodari v tem koledarskem letu. Hvala, ker nas spremljate. Vsebine so na ogled tudi na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv oddaj smo dobri gospodari. Znova bomo skupaj čez teden dni.